smo pravzaprav na največjem gradbišču v Mariboru, verjetno še kje širše. Nekje skoraj leto dni bo odvedlo po delu, kako daleč so dela, tako nekako, če pod črto po letu dni te investicije. V letu dnevi smo nekje na približno 15% izvedenih del. Trenutno smo v fazi zaključevanja varovanja gradbene jame. Izvajamo intenzivni skop, smo nekje na polovici skopa. V prihodnjih dveh, treh mesecih bomo začeli intenzivno izvajati gradbena dela. V bližnji prihodnosti imamo načrtovano postavitev gradbenega materiala. In potem nadaljevanje investicije je še v časovnici, oziroma kdaj predvidevate, da bo zaključeno, oziroma da bo nekako objekt viden postavljen? Predvidevamo, da bi objekt stal tam nekje do konec leta 2023. To pomeni, da bi bil izveden gradbeni del, konska dela, vse ostalo pa potem sproti. A to pa sledijo še kaj? Gradbene, obrtniška dela. Gre za kar velike gradbene posege, skope, najprej rušitev, potem skopi. Vsaki par minut odpelje en tovornjak. Kako pravzaprav s sosedi, stanovalci, bližnjimi sodelujete? Sosedi, kot že večkrat omenjeno, nimamo težav, sodelujemo zelo super, moramo pohvaliti. Zaenkrat ni bilo nobenih pritoč, če pa je že bila kakšna, pa smo dokaj hitro prišli. Seveda bi se rad zahvalil tudi vsem sosedom, da njihovo potrebežijo, sem pa nedavno sodelovali. Se spomnijo kdaj na vas, da so tukaj delavci, kakšni keksi prispejo? Seveda se spomnijo, ravno smo dobili pred dvema dnevama pecivo od sosede. In potem je delo lažje? Seveda.